minutah manjšo prednost. Enkrat na tej tekmi pri rezultatu 7-4 so že imeli 3 zadetke prednosti. To prednost iščejo tudi v tem napadu v 16. minuti. Jesenko. Jankovski, pa še en prodor, to daja Rebevšek odlično. V igri sedaj pri domačih tudi Urh Novak, številko 9 bomo spremljali levorokega zunanjega igralca. Lukman se še enkrat spustil v prodor in izsilil najstrožjo kazen. Prav Jure Lukman bo poskusil 7 metrov. 25. zadetek išče v 31. poskusu in to mu je tudi uspelo. Slišimo vzklike s tribun, drži obrambo, sila, pomembna obrambna akcija za domače v teh trenutkih. Jankovski, Damjanovič, Jesenko, Loka sedaj brez odgovora. Skupnimi močmi Tomšič in pa Jaklič. Dvigneni roki obeh sodnikov, Loka se je znašla v težavah v tem napadu, pa potem v zadnjem trenutku Stefan Damjanovič, že 4. zadetek danes. Loka ima 2 zadetka prednosti. Urban Pip je zaustavil Jureta Lukmana, ki že celotno srečanje ostraja na igrišču. Zaenkrat 2 zadetka za mlajšega izmed bratov Lukman. Lepo tokrat Mark Batagel z lobom, pa je šlo mimo Stanojloviča. 3 zadetki za Batagela, sicer obramba Rebevška, toda še naprej bo žoga za Loko. Sedaj odlično, tudi v obrambni akciji, brez večjih težav je zaustavil organizatorja igre Jesenka. Znova dvignjena roka sodnikov. Krčani so v prejšnjem napadu uspeli v zadnji sekundi oziroma zadnjo podajo doseči zadetek. Tudi tokrat so se znašli v težavah, obramba Ljubljančanov zaenkrat deluje v teh zadnjih minutah. Jesenko še z enim poskusom. Tudi tokrat sta sodnika rešila goste s prekrškom. Damjanovič tokrat brez prekrška. Žoga za domače, ki iščejo priključek na 10. zadetku. Novak je poskusil s prodorom, ni šlo mimo Jesenka. Domači bodo poskušali z dolgim napadom. Pintar razporeja soigralce, po žogo je prišel Tomšič. Lukman pa je izgubil žogo, odlično Aljaž Jesenko, ki je že na drugi strani.
Še 11. zadetek Loke. Jesenko pa šele s prvim zadetkom danes. Namesto, da bi Ljubljančani prišli do izenačenja, pa sedaj znova zaostanek dveh zadetkov. Vstopili smo v zadnjih 10 minut igre v tem prvem delu. Jure Lukman, Novak. Novak proti Batagelju, ki pa ni našel prostora. Dobro, sedaj v obrambi tudi Ločani. Andrej Bergant je ustavil Novaka. Znova grob prekršek nad Pernatom. Zaenkrat Loka še brez izključitve. Še ena podaja proti Batagelu, ki še drugič uspešen z lobom. Še četrti zadetek Marka Batagelja. Kar je za domačo zasedbo, dobro je to, da ne spustijo Loke na večjo razliko. Iz igre Jankovski, v igro pa številko 31, Matevž Jesenko. Urban Pip, bravo, bravo Žiga Rebevšek. Tudi s pomočjo bloka domačih. Žiga Rebevšek še do ene obrambe. Znova podaja proti Batagelju, ki pa tokrat ni našel prostora za strel. Jure Lukman s prodorom. Lukman zadetki vse bolj pridobija na samozavesti. Najverjetne bomo vse več takšnih prodorov tudi danes videli. Minuta odmora na zahtevo gostujočega trenerja. Delni izid 4-1 v zadnjih minutah je prisilil gostujočega trenerja Jureta Štrbuclja v prvo minuto odmora. Loka je že imela kar dvakrat na današnji tekmi 3 zadetke prednosti, Ljubljančani pa so jih sedaj ujeli na 11. Aljaž Jesenko, pa Matevž Jesenko, tokrat z odbojem do 12. zadetka. Kolmančič je v igri pri Ljubljančanih. Skoraj da je Jesenku uspelo ukrasti žogo, to da še naprej bo napad za domače. Novak in pa Jure Lukman. Lukman se je tokrat dvignil. Lukman je pri četrtem zadetku dohitel Batagelja, to da tisto, kar je še pomembneje, je to, da so domači ujeli Loko na 12. zadetku. Tokrat osrednji obrambni blok pri domačih, Leskovar ter pa Jaklič. Še en prodor Jesenka, sodnika sta dosodila najstrožjo kazen.
Aljaž Jesenko proti Žigi Rebevšku. Jesenko uspešnejši, Loka do vodstva s 13 proti 12. Miha Kolmančič bo tokrat tisti, ki bo organiziral napad domačih, ki iščejo novo izenačenje, tokrat na 13. Znova bo vsa pozornost usmerjena na Jureta Lukmana. Bo pa Loka v naslednjih dveh minutah brez igralca. Izključen je številko 19. Andrej Bergant, sploh prva izključitev za goste na današnjem srečanju. Domači torej s prednostjo v napadu. Leskovar po žogo. Znova Jure Lukman. Lukman lepo na levo krilo. Toda Stanojlovič je pričakal Jakliča. Ostaja 13 proti 12 iz gledišča do gostujoče ekipe. Vstopili smo v zadnjih 5 minut tega prvega polčasa, v katero je vstopajo gostje s zadetkom prednosti. Jesenko, Cingesar, Pip, pa Aljaž Jesenko, odlično, Leskovar v bloku, še naprej pa sodnika dosoja ta napad Loke. Tudi gost je brez vratarja, to je priložnost za domače, da mora biti napaki, dosežejo zadetek. Toda akcija, vse pohvale vredna, Aljaž Jesenko do tretjega zadetka, Loka vodi 14 proti 12. Skoraj da še ena napaka, veliko prostora pa na desni strani za Batagelja, ki je znova poskusil z lobom, tokrat je Luka Stanojlovič prebral njegovo namero. Minuta odmora. Jureta Šterbucla je očitno obrodila sadove, kajti Loka ima znova priložnost, da uide na tri zadetke prednosti. Pipin pa Jesenko, pa še Matevž Jesenko, še naprej napad za goste. Še dobre 3 minute igre v tem prvem polčasu, za domače bi bilo sila pomembno, da se Loka ne odlepi. Aljaž Jesenko, Urban Pip, dvigneni roki sodnikov, gostje bodo morali hitro zaključiti. Še naprej kar nekaj težami, potem pa Urban Pip. 15 proti 12, Loka ima tretjič danes 3 zadetke prednosti. Tako imenjava, Jure Lukman je znova v igri, Kolmančič lepo na levo stran. Matevž Jaklič, če v prvo ni šlo, pa potem v drugem poskusu Matevž Jaklič vendarle do prvega zadetka in znižanja na 13 proti 15. Tokrat poskus z levega krila, brani Rebevšek. Kolmančič in Novak. Kolmančič znova na levo krilo, tokrat Vid Lukman. To je recept za domačo ekipo, da s temi podajami na krilo razširijo obrambo Loke in prihajajo do lahkih zadetkov. Vstopili smo zadnji 2 minuti. Ljubljana Loka 14 proti 15. Urban Pip pa Matevž Jesenko lepo na črto, kjer je Darko Cingesar. Z vsemi svojimi izkušnjami je Cingesar priboril 7 metrovko in tudi izključitev. Herman Leskovar bo tisti, ki bo počival naslednji 2 minuti.
menjava tudi vratih pri domačih, številko 55 v vrata Miha Gaberc. Aljaž Jesenko pa znova tisti, ki bo poskusil v Loki priigrati dva zadetka prednosti. Gaberc je bil blizu, toda vendarle zadetek Loke. Kolmančič ostaja na položaju organizatorja igre, še prej pa minuta odmora, tokrat na zahtevo Bojana Čotarja. Sekund ostaja igre v tem prvem polčasu, Ljubljančani za ostankom dveh zadetkov, toda v napadu, vsak trenutek bomo torej vstopili v zadnjo minuto igre v tem prvem polčasu, Ljubljančani iščejo 15. zadetek. Lukman Kolmančič pa Novak ostaja zonanja linija domače zasedbe, potem pa Jaklič Batagel na krilu in pa številko 69 Miha Tomšič na položaju krožnega napadalca za enega zadnjih napadov v tem prvem polčasu. Vsak trenutek bomo stopili v zadnjo minuto igre. Jure Lukman. Lukman je poskusil strelom, toda uspešnejši blok Loke, tokrat vendarle nekoliko preveč ambiciozen poskus, prav nič pa niso bili neodločni Ločani, ki so znova prišli do treh zadetkov prednosti. Grega Jamnik je strelec. Zadnji napad Ljubljančanov v tem prvem polčasu, vstopili smo v zadnjih 30 sekund. Loka ima tri zadetke prednosti. Novak, Jure Lukman, pred njim je Matic Pip, še en poskus podaje proti Batagelju, ki tudi tokrat ni našel prostora za strel, Kolmančič s prodorom, pa slaba podaja proti Jakliču, še en zadetek v prazno mrežo za zaključek tega prvega polčasa in Loka odhaja na odmor štirimi zadetki prednosti, 18 proti 14 po prvem polčasu. Torej, Loka je prišla v zaključku tega prvega dela igre do občutne prednosti. Ljubljančane čaka težko delo v drugem polčasu, to da vse je mogoče. Čez 10 minut sem znova z vami.
Še enkrat lepo zdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Smo tik pred začetkom drugega polčasa tekme devetega kroga med MRK Ljubljana in pa Urbanscape Loka. Ločani so bili tisti, ki so začeli v teh trenutkih drugi polčas. Prav ob koncu prvega polčasa so gostje prišli do največje prednosti 4 zadetkov, tako da so na premoru šli z 18-14, sedaj pa v tem napadu iščejo novo najvišjo prednost 5 zadetkov. Ljubljančani so se že uspeli vrniti po zaostanku 3 zadetkov, ali jim bo uspelo to tudi tokrat. Poskusil je številko 21, Aljaž Jesenko, prvi napad, Loke neuspešen. Domači iščejo 15. zadetek, podaja proti Tomšiču na črti, ni uspela, že prej sta sodnika zapiskala prekršek. Lukman, Pintar in pa Novak še vedno ustrajajo v zonanji liniji Bojana Čotarja. S prodorom Pintar, brez najstrožje kazni. Domači bodo začeli z 9 metrov, Miha Tomšič, Pintar. Jure Lukman. Loka poskuša z nekoliko bolj agresivno obrambo Matic Pip na tako imenovani enici. Jure Lukman v bloku prav prej omenjeni Matic Pip. Roki sodniškega dvojca sta že dvigneni. Jure Lukman tokrat s prodorom. 5. zadetek mladega Lukmana. Tako kot prvi polčas so domači začeli zadetkom, prekrasen zadetek Ločanov, Urban Pip. Sploh prvi zadetek danes za levorokega igralca Loke, znova plus 4. Tudi tokrat številko 18 Pip na enici poskuša ovirati organizacijo igre, ki je tokrat v rokah Blaža Pintarja. Novak. Kar nekaj težav imajo domači v napadu, tudi tokrat sta roki sodnikov že dvigneni. Hitro bodo morali Ljubljančani zaključiti napad. Poskusil je Jure Lukman, tudi tokrat je obramba Loke zdržala. Še naprej pa Ljubljančani pri žogi. Poskusil je prav Perna, toda znova Stanojlovič, ki danes že celotno srečanje brani izvrstno. Koraki Urbana Pipa brez zadetka. Novak in pa Pintar. Tomšič je padel po borbi z Bergantom. Lepo Novak. Nekaj prostora se je odprlo mlademu Urbanu Novaku. Prvi zadetek danes. Štiri minute drugega polčasa so za nami. Ta drugi polčas zaenkrat dobivajo domači z 2-1. Še naprej pri Loki v igri ostajata brata Jesenko, ki sta bila glavna krivca, da je Loka odšla na premor 4 zadetki prednosti. Urban Pip zlepi. Lepo akcijo brani sicer Rebevšek, toda sodnika sta pokazala na črto 7 metrov. Tudi tokrat pri domačih menjava v vratih, v igro prihaja Miha Gaberc.
v prvem poskusu ni bil uspešen pri branjenju, kaj pa v drugo, Aljaž Jesen, ko ga bo poskusil premagati tako kot v tistem prvem poskusu, ko je bil igralec Loke uspešen, kaj pa v drugo? Tudi v drugo, Aljaž Jesenko brez večjih težav. ...20-16. Prvih 5 minut igre v drugem polčasu je za nami. Jure Lukman z lepo podajo proti Tomšiču. Ja, to je recept. Te podaje na črto oziroma širjenje same igre na krila. Sodnika sta tokrat dosodila samo 9 metrov, ko v prodoru je bil Matevž Jesenko. Seveda obramba je tista, ki prinaša rezultat, to slišimo tudi z tribun. Mark Batagel odlično v obrambi. Tomšič Jaklice daje osrednji obrambni blok pri domačih. Rebevšek sicer brani, toda 2 minuti bo počival Jure Lukman tokrat. Aljaž Jesenko bo očitno znova na delu, tokrat brez menjave v vratih. Oziroma tokrat bo Matevž Jesenko, številko 31, tisti, ki bo poskusil Loki znova prigrati 4 zadetke prednosti. Jesenko uspešen, še 21. zadetek Loke. Čotar tudi tokrat brez vratarja. V prvem polčasu se ta taktika ni izkazala za koristno, kajti kar nekaj zadetkov so Ločani dosegli prav v prazna vrata. Prekršek nad Tomšičem. Kar nekaj borbe spremljamo med Tomšičem in pa Bergantom na liniji 6 metrov. V igri tudi Žarko Makivič. Batagel proti Novaku, Pintar. Toda odlična obramba Loke. Moči v napadu so sicer izenačene, toda domači zaenkrat nimajo idej. Roki dvojca Čeretnik-Turnšek sta znova dvigneni. Novak je poskusil s prodorom skupnimi močmi Jesenko in Bacingesar. Strel Makiviča je končal v bloku, padel je Tomšič. Krajša prekinitev, kajti treba bo pobrisati parket. Obramba Loke si po tisti minuti odmora, ko so jih Ljubljančani ujeli na 11, zasluži vse pohvale. Makivič bo poskusil tudi tokrat v bloku, do žoge Tomšič. Rumeni karton za enega izmed. Članov Loke. Gostje se hudujejo, češ da Ljubljančani enostavno predolgo držijo žogo v svojih rokah. Kazen Jureta Lukmana se je iztekla, vrata se vrača Žiga Rebevšek. Toda pomembno je, kaj se bo dogajalo na drugi strani. Makivič je poskusil mimo vrat. Luka ima priložnost, da pride do najvišje prednosti danes, do 5 zadetkov brani Rebevšek. Pa žoga srečno do Andreja Berganta in Luka ima najvišjo prednost danes, 22-17, Andrej Bergant.
v igro prvič danes tudi Jan Križaj, številko 14, bomo spremljali krožnega napadalca v nadaljevanju srečanja. V igri pa tudi Jure Lukman, številko 25. S petimi zadetki najboljši strelec Ljubljančanov. Batagel se je znašel na liniji 6 metrov, Pintar pa ni uspel s podajo, že prej so Ločani prekinili napad. Lepo Pintar do Novaka, ki še lepše zaključuje. 18 proti 22. Drugi zadetek Urha Novaka. Loka išče zadetek številka 23 danes. Sodnika sta dosodila prekršek v napadu. Pintar, obramba Loke še ni postavljena. Poskus krila, toda žoga Matevža Jakliča daleč od cilja. Prvi 10 minut drugega dela je za nami. Loka ohranja prednost, ki jo je imela že v odmoru. Prednost 4 zadetkov. Matevž Jesenko, Urban Pip. Urban Pip s prodorom. Lepo je prevaral Jakliča, pa potem tudi mimo Rebevška. Plus 5 za Loko. Novak, Pintar. Padel je Jure Lukman. Lepa podaja proti Batagelju. To je tisti recept, ki bi ga morali Ljubljančani več iskati danes. Veliko prostora je imel Batagel na desni strani. 19 proti 23. Vse več bodo gostje poskusali z dolgimi napadi. Čas je na njihovi strani. Imajo tudi kar občutno prednost, ki jim zaenkrat omogoča mirno nadaljevanje, to da seveda prednost še ni odločilna. Še 19 minut igre bomo spremljali tukaj v dvorani Krim. Naj ponovim, domači so že pokazali, da znajo tudi proti favoriziranim tekmecem tukaj v Ljubljani, v dvorani Krim prodati drago svojo kožo, ali bo temu tudi tokrat tako. V prvem polčasu so že uspeli s preobratom, Rebevšek brani, toda še naprej očitno napad za Loko, obramba očitno vratarjevem prostoru. Rumeni karton tudi za domačo klop. Kar nekaj nezadovoljstva s sodniškimi odločitvami danes, tako na eni kot na drugi strani. Toda tisto, kar bo na koncu štelo, je seveda rezultat na semaforju, ki zaenkrat kaže v korist. Loke je pa Cingesar sedaj zgrešil. Domači imajo priložnost, da pridajo na 3 zadetke za ostanka. Novak proti Batagelju, ki pa je imel nekoliko težen kot. Trese se vratnica, ostaja 19 proti 23. Cingesar je že na drugi strani, prav Batagel ga je zaustavil in Batagel bo počival naslednji 2 minuti, zamudil je pri startu nad izkušenim Cingesarjem in naslednji 2 minuti Batagel na klopi, to je že izključitev številka 6 za domače, medtem ko zanimivo na drugi strani, Loka samo pri eni izključitvi. Kljub maloštevilčnim navijačem, predvsem zaradi korona ukrepov, pa danes vse pohvale tudi navijaškemu delu. Ves čas so tekmo spodbujajo svoj igralce, domači pa še z eno izključitvijo. Blaž Pintar bo tisti, ki bo počival naslednji 2 minuti in še dodatna prednost za Loko.
Matevž Jesenko, veliko prostora na desnem krilu. Številko 11, Urban Pip. 24 proti 19, počasi se bo iztekla 43. minuta srečanja, še dobrih 17 minut igre. Čotar znova brez vratarja, torej Loka z igralce manj, v igri pa številko 54, Kolmančič. Jure Lukman, Lukman s prodorom, Lukman se je lepo znašel. Odlična poteza tokrat mladega Lukmana. Lukman že pri svojih, še ne 19 leti, kaže, za kakšen talent gre. Pa še ena podobna akcija kot v prejšnjem napadu, znova Matic Pip. Oziroma Urban Pip, se opravičujem. Kolmančič, Lukman in pa Novak na zonanjih položajih. Lukman znova s prodorom, poskus podaje proti križaju na črti. Prekršek. Domači bodo začeli z 9 metrov. Še sekunda kazni. In v tem trenutku je Mark Batagel prišel nazaj v igro. Moči so sedaj izenačeni, to da roki sodnikov sta dvignjeni. Jan Križaj. ...25-21 z gledišča gostov, še vedno 4 zadetki zaostanka, še 15 minut igre je pred nami. Prodorom, tokrat uspešen Aljaž Jesenko. Še naprej kar nekaj razpoloženih posameznikov pri Loki. Jamnik, potem Aljaž Jesenko, seveda na začetku Stefan Damjanovič, pa tudi vse pohvale vratarju Luki Stanojloviču v vratih. Loke pa sedaj Gašper Dolenc. To bo izključitev 2 minut, grob prekršek nad Kolmančičem. Stefan Damjanovič bo počival. Sedaj domači tisti, ki imajo prednost igralca v napadu. To bo treba izkoristiti, seveda, če želijo upati na preobrat. Vstopili smo v drugo polovico drugega polčasa. Loka s 5 zadetki prednosti. Lukman lepo na krilo. Tudi odličen zaključek Matevža Jakliča. Krajša prekinitev zamenjave žoge, ki je seveda po 45 minutah igre že dodobra načeta. Singesar, Jesenko in pa Pip ustrajajo na zonanjih položajih pri Loki, ki išče 27. zadetek. Singesar in Pip. Jesenko, tokrat roki dvigneni pri napadu Loke. Toda lukno je našel Aljaž Jesenko, ki je že pri 6 zadetkih danes. Sedaj še napaka Jureta Lukmana. Loka ima priložnost, da pride do 28. zadetka in najvišja prednost v 47. minuti. Goste imajo 6 zadetkov prednosti. Minuta odmora na zahtevo Bojana Čotarja. Seveda tako je moral odreagirati domači strateg.
Še dobrih 13 minut igre je pred nami tukaj v dvorani Krim Loka, pa do najvišje prednosti 28 proti 22. Kaj še lahko postorijo domači v teh zadnjih 13 minutah? Pred zahtevno preizkušnjo so zagotovo. Loka s pridom izkorišča vse napake v obrambi. In v 47 minuti prihaja celo do najvišjega vodstva na današnji tekmi. Napad po napad, obramba po obrambi, to je recept seveda, vsaka obramba, vsak napad bo v teh zadnjih trenutkih ključen za domače. Pega napodaja proti Novaku, Batagel, Lukman in pa lepo na črti Križaj, še drugi zadetek za Jana Križaja. 23 proti 28. Tokrat so domači lepo izigrali obrambo Loke, to je treba pohvaliti. Prekršek nad Singesarjem. Bergant, pa Pip, Singesar tokrat s prodorom. Darko Singesar sploh do prvega zadetka danes. Pintar je znova v igri, Kolmančič, Pintar in pa Jure Lukman. Potem pa Batagel Jaklič na krilnih položajih, še naprej pa na liniji šestih metrov. Jan Križaj, odličen prodor tokrat Jureta Lukmana. Dve minuti bo počival Grega Jamnik. Domači pa bodo imeli priložnost sedmih metrov doseči 24. zadetek danes. Mark Batagel. Štrbucel še naprej ustraja z Dolencem v vratih. Torej, spremljali bomo dvoboj Batagel proti Dolencu. Lepo tokrat Mark Batagel. Jure Lukman in pa Mark Batagel sta tista, ki sta na vrhu liste pri domačih, to da seveda tudi drugi bodo morali dodati svoje, kar nekaj igralcev z dvema zadetkoma, to da sama Batagel in pa Lukma ne bosta uspela premagati zelo dobre Loke danes. Vstopili smo v 50. minuto srečanja. Singesar. Nekaj prostora se je odprlo Damjanoviću, prekršek za 7 metrovko. Miha Gaberc v vratih proti Jesenku, Jesenko znova uspešen. Jure Lukman, Kolmančič. Lukmana je zaustavil Cingesar. Pintar, Kolmančič, žoga lepo kroži, padel je Lukman. Lepo se je znašel Kolmančič do Pintarja.
Vstopili smo v zadnjih 10 minut, v katere Ljubljančani vstopajo s 5 zadetki zaostanka. Kazen Jamnika se je v tem trenutku iztekla, torej Loka v napadu z enakovrednimi močmi. Pipe je imel kar nekaj prostora, dobro ga je zaustavil Križaj. Še naprej pa napad za goste. Zaenkrat izgleda, kot da ima Loka vse pod nadzorom. Varno držijo to občutno prednost 5-6 zadetkov, že kar nekaj minut. Sodnika sta tokrat dvignila roki. Jesenko s prodorom zaustavil ga je tokrat Vid Lukman. Še naprej pa napad za igralce v zeleno-črnem. Poskusil je Matic Pip brez uspeha. Jure Lukman ima nekaj prostora, še enkrat izjemna podaja do Križaja. 26-30, 8 minut in pol. Štirje zadetki zaostanka so seveda ulovljiva prednost. Ni še konec srečanja tukaj v dvorani Krim. Singesar, pred njim je Kolmančič, Jesenko, Pip. Še z enim prodorom Gabert brani, to da še naprej žoga za goste. Začela se je že 53. minuta, Loka išče 31. zadetek. Jesenko je prišel mimo Tomšiča, pa potem lepo zaposlil Matica Pipa na črti 6 metrov, 31. zadetek Loke. Kolmančič, pa Jure Lukman. Urban Pip bo počival naslednji 2 minuti. Domači sedaj z igralcem več v napadu, Jure Lukman in pa Kolmančič. Pintar. Pintar je zaustavil Cingesar. Kolmančič lepo na desno stran, veliko prostora se je odprlo Pintarju, to da pričakal ga je Gašper Dolenc. Tudi Dolenc je zbral že kar nekaj obramb, danes ta vratarja Loke tista, ki bosta očitno do dobra prinesla k uspehu Loke tukaj v Ljubljani. Vse bolj se zdi, da je domača zasedba pred izjemno težko, pravzaprav nemogočo nalogo v teh zadnjih 6 minutah, ko lovijo 5 zadetkov zaostanka. Damjanovič proti Križaju. Vstopamo že v 55. minuto srečanja. Jesenko. Pa znova veliko prostora za Damjanoviča. Sreči za domače. Damjanovič tega darila ni izkoristil. Darila pa ni izkoristil tudi Jure Lukman, ki ga je pričakal Gašper Dolenc. Loka bo stavila na vse daljše napade, čas je njihov zaveznik, skoraj da vstopamo že v 56.
Poskus podaje na krilo, se tokrat ni išel. Jesenko s prodorom, Jesenko je iztržil še eno 7 metrov, ko žogo je v roke vzel Grega Jamnik. Jamnik tudi tokrat uspešen, danes zelo zanesljivo izvajanje najstrožje kazni gostov, 32 proti 26, Loka ima 6 zadetkov prednosti za zadnje 4 minute in pa 15 sekund. Jure Lukman, lepa podaja do Marka Batagela, še enkrat več dokazilo, kako manjkajo takšne podaje, kako lahki zadetki so potem, ko nastane prostor na krilu. Mark Batagel je že kar nekajkrat danes izkoristil podobno situacijo. Kolman čist dolgo podajo, Vit Lukman. Dobro se je znašel, starejši izmed bratov Lukman tokrat. Bil je zelo blizu 6-metrske črte, toda Lukman uspešno. 28-32, sedaj hitra dva zadetka za Ljubljano. Jesenko proti Jakliču, to bo mislim, da igra se nadaljuje, tokrat brez izključitve. Jesenko, Jesenko s prodorom, Jesenko je prišel do črte 6 metrov, pa tokrat vendarle izključitev, počival bo Matevž Jaklič. Še 2 minuti in 33 sekund, mislim, da je vendarle predno 4 zadetkov že zadostna, da lahko Loki zapišemo še 7. zmago v letošnji sezoni. Žogo je ukradel Kolmančič, pa Lukman. Naveza nekdanjih članov je Ormoža je udarila za 29. zadetek. Vstopamo v zadnji 2 minuti. Jesenko poskuša s prodorom, pa podaja proti Jamniku, že prej pa prekršek. Loka bo začela z 9 metrov, po prekršku nad Pipom. Še krajša prekinitev, še minuta in 24 sekund. Roki sodnikov sta dvigneni. Tole je Matevž Jesenko, pa Aljaž Jesenko z lepim prodorom. To mislim, da je že zadetek za zmago, 33 proti 29. Pa še ena napaka v napadu, gostje so že na drugi strani, tole je Matevž Jesenko. Ob vstopu v zadnjo minuto igre, plus 5 za Loko.
Križaj, pa Pintar, Jure Lukman, pa Kolmančič. Žoga sicer z igrišča, to da še naprej napad za domače, verjetno zadnji napad danes za Mulce iz Ljubljane. Pintar pa Jure Lukman, to da še enkrat, Gašper Dolenc. Ali bodo igralci Škofje Loke sploh še poskusili z napadom srečanja, bo vsak trenutek konec. Oba trenerja sta si že podala roko in vsak trenutek bomo slišali tudi sireno. Konec tekme tukaj v dvorani Krim. Dve točki torej odhajata v Škofjo Loko. Končni rezultat 34-29. Ljubljančanom v drugem polčasu vendar ni uspel preobrati in Loka povsem zasluženo do sedme prvenstvene zmage, s katero bodo skočili znova na tretje mesto ligaške razpredelnice. Domači pa ostajajo pri dveh zmagah in pri 12 oziroma na 12. mestu. Nadaljevanje prvenstva že čez teden dni, potem pa se čez 14 dni znova slišimo tukaj v domači dvorani Krim. Hvala za vašo pozornost. Z vami sem bil Anže Kotnik in vam kličem na svidenje do naslednjih prenosov. Lepo zdrav!